Z nami je novi bruseljski dopisnik Viktor. Viktor, se slišimo? Halo, Jože, se slišimo? Halo, Viktor. Je nedela, ne slišim nič. Zdaj te fante to zrisate enkrat, no. Očitno imamo tehnične težave. Če ne dela, ne slišim. Aha, tehnične težave so očitno odpravljene, na liniji je naš bruseljski dopisnik Viktor. Živo, Viktor, sedaj se slišimo? Ja, Jože, slišimo se. Jože? Viktor, po telefonu si uporabil prispodobo, da se marsikdo v Bruslju, vključno s tabo, počuti nategnjen strani Grkov. Ko bi saj bila prispodoba? Torej, je kaj novega v zvezi z reševanjem krize? Jože, jaz sem mislil, da bom jaz bolj družabne pa zabavne dogodke pokrival. Koliko je unata debela na telefaju? In kaj je v Bruslju novega na področju zabave? Jo, cvetov bi grške žure, še posebej tiste z roza vabili. Jože? Kaj pa priporočaš? Demonstracije. Demonstracije? Zabava za avanturiste in šport za ekstremiste. V kratkem se nam obeta v čas izraelski dobrodošljivski humanitarni ladji v družbi belgijske specialne policije pester družaben dogodek. Iz Brusla za vesti Viktor. Jože? Hvala, Viktor, in lep pozdrav, Brusel. Hvala tudi tebi. Kako ti je bil všeč naš novi dopisnik? A to je tvoj prijatelj? Ja, veš kaj, oče samohranilec, pa mu malo pomagam. Žena mu je umrla. Pač sam se hrani. Žena vegetarijanka, tako dost tragična zgodba, no. V bistvu dost narad govorim o tem. No.